Takole, dragi prijatelji, danes začenjamo z eno novo rubriko v naši oddaji in sicer bo to svetovalni kotiček vrtnarije Naglič. Zakaj? Zaradi tega, ker zdaj smo v takšnem času, da je zelo na vrtu uživo, ne? Vreme nam pač dopušča, da že urejujemo vrtove, že sejemo, sadimo sadike, čas je tudi že za balkonsko cvetje, za cvetlične grede, za vse tisto, kar pač je treba zdaj v tem pomladanskem času postoriti, zato smo se obrnili na vrtnarstvo Naglič, da jih najprej predstavimo njihovo ponudbo in seveda vsak četrtek dodamo en upam, da pametni nasvet tega svetovalnega kotička in da bo ta informacija vam prišla prav. Najprej pa, kot rečeno, poglejmo propagandno sporočilo vrtnarstva Naglič. Vrtnarstvo Naglič se nahaja na Ljubečni blizu osnovne šole. Dolgoletna tradicija, kvaliteta, prijazno in ustrežljivo osebje, osebno svetovanje, prilagodljivost posamezniku ter pestra ponudba so razlogi, zakaj obiskati vrtnarstvo Naglič. V pestri ponudbi boste lahko izbirali med balkonskimi rastlinami, nizkimi enoletnicami, dvoletnicami ter trajnicami za grede in grobove. Nudijo tudi sadike zelenjave od paradižnika, paprike do zelišč, kvalitetne substrate za presajanje, gnojila za rast in cvetenje ter naravne pripravke za zaščito rastlin na osnovi efektivnih mikroorganizmov. Rastline v lastnih rastlinjakih vzgajajo ekološko, zato so le te zdrave, odporne in lepe. Obiščite vrtnarstvo Naglič, kjer je doma sožitje narave in lepote. Ansambl Saša Avsenika nas je malo prehitel. Dolžan sem še seveda na svet v svetovalnem kotičku vrtnarije Naglič in zdaj le bom prebral tisto, kar sem želel povedati v imenu vrtnarstva Naglič. Pred nakupom sadik je dobro preveriti stanje korit in loncev. Korita pred sajenjem temeljito očistimo in po potrebi razkužimo, še posebej, če so bile rastline prejšnjo sezono bolane. Preden se odpravimo v vrtnarijo, dobro razmislimo o kombinaciji barv in rastlin, ki se sopadajo z barvo fasade in strani neba. Upoštevamo, ali so korita na odprtem ali zaščitena pred dežjem in vetrom. Naredimo si načrt, tako da bo dilema, ko pridemo v vrtnarijo, manjša. Vrtnar pa nam bo lažje svetoval. Izbirajte sveže, zdrave in kompaktne rastline. Kadar se odločite za nakup novitet, sadike prvo leto preizkusite, da ne boste kasneje razočarani, če slučajno ne bodo ravno tako ratale, tako kot si sami želite. Za lepo in uspešno rast sta potrebna kvaliteten substrat in gnojilo, uporabite lahko tekoča ali gnojila v prahu ali pa v rastni substrat dodate gnojila, ki imajo dolgotrajen učinek. Rastnemu substratu lahko primešate tudi razne dodatke, ki pripomorejo k boljšemu zadrževanju vlage. O tem pa seveda več prihodnič. Po kakšen drug nasvet pa ste še vedno vljudno vabljeni v vrtnarstvo Naglič.